Hvaljen Jezus, lep pozdrav, zopet v oddaji Scutum Fidei. Današnja epizoda bo o svetem rožnem vencu. Zakaj sem se odločil za sveti rožni venec? Zaradi tega, ker je v tem času, ko snemam tale posnetek, mesec oktober, ki je mesec rožnega venca. In ravno na današnji dan je nedelja, nedeljski večer, dan se že izteka. In je po novem koledarju, po novem liturgičnem koledarju, je danes tako imenovana rožnovenska nedelja. 7. oktobra pa je praznik rožnovenske Marije. Seveda, preden začnemo z pogovarjanjem oziroma z oddajo o tem, kaj je rožni venec, kratko zgodovina rožnega venca, kakšna je sploh zgradba rožnega venca, kako se ga lotiti, kako ga moliti, vam bom skušal na čim bolj preprost način prikazati, kako je zastavljen rožni venec, da ga boste lahko tudi vi, če ga že ne molite, da ga boste začeli moliti. In pa seveda za konec bom dal majčkeno osebne note in bomo govorili o tem, zakaj moliti rožni venec, kako se rožni venec pojavlja v mojem življenju in kaj vse doživljam jaz kot posameznik in pa kot družina ob molitvi rožnega venca. Preden pa začnemo, kot sem rekel, in kot je navada, kot je stalna praksa, lepa molitev, da se priporočimo naši Božji materi, brezmadežni devici Mariji, da poseduje pri Jezusu za modre besede in za zvestobo resnici. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Pod tvoje varstvo pribežimo, o sveta Božja porodnica. Ne zavrzi naših prošenj, naših potrebah, temveč reši nas vselej vseh nevarnosti. Očastitljiva in blagoslovljena devica, naša gospa, naša srednica, naša besednica. Svojim sinom nas spravi, svojemu sinu nas priporoči, svojemu sinu nas izroči. Prosi za nas, sveta Božja porodnica, da postanemo vredni obljub Kristusovih. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Takole, sveti rožni venec. Ne, ni pomemben samo zato, ker je zdaj oktober in ni pomemben samo zato, ker je ravno danes rožnovenska nedelja. Pomemben je zaradi tega, ker kot je bilo že rečeno v zgodovini, gre pravzaprav za molitev, hkrati pa gre tudi še za uspavanko in pa za eno zelo pomembno teološko teološko učenje, oziroma sam rožni venec je lahko katehetske narave, ne, nas veliko nauči o veri. Zdaj, kako se je sploh rožni venec razvijal? Nekako prakso ponavljajoče molitve v stilu litanij so začeli duhovni, bomo temu rekli, duhovni očetje, prvi menihi v puščavi, ko so ponavljali molitve, ki so kasneje prerasli v molitve psalmov. Ponavljali so jih tako, da so imeli na vrvici narejene vozle in te vozle so potem preštevali istočasno z izgovarjanjem molitev. Kasneje, kot sem rekel, se je to razvilo v prakso molitve psalmov. Teh psalmov je 150, ker pa ravno vsak ni znov z izjemo menihov, duhovnikov, redovnikov psalmov na pamet in ker ravno ni bilo čtivo kar tako na voljo, kot je danes, se je postopoma razvila praksa, da so molili to, kar danes molimo, kot, se pravi, prvi del tega, kar danes molimo kot zdravo Marijo. Torej, dejansko so citirali sveto pismo, citirali so Božjo besedo, ker recimo nekateri, predvsem protestantski krivoverci, učitajo nam tako javne čaščenje, ne, Marije, da ji dajemo Božjo oziroma mesto
direkt ob Bogu, da ji dajemo božjo naravo in tako naprej, kar sploh ni res, ampak ji dajemo enake časti, kot so ji bile dane, strani samega Boga, ki si je pripravil svojo posteljo, ne, ko si pripravil posodo, v kateri se bo učlovečil in zato z razlogom si je izbral brezmadežno devico Marijo. In ko se je prikazal sveti nadangel Gabriel, je rekel: blagoslovljena, milosti polna, Gospod je s teboj. Ne? In potem Elizabeta ji reče: blažena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Ne? In to so ponavljali, potem so nadomestili, se pravi, s tem prvim delom citatov iz svetega pisma so nadomestili psalme, ker pač, kot sem rekel, psalme ni lahko znati. Ne? Čeprav v svojem času je bil nekak pogoj, da so, oziroma se je, je bila tako neka tiha želja, da menihi, ne, redovniki, znajo vsaj psalme pa evangelij. Ne? Če bi se le dal, no, dejte vsaj to znati. Ne? Tako da probite se na pamet naučiti psalme pa evangelij. Zdaj ne vem, a te to dela bolj duhovnega, ne, ampak zagotovo ima pa neke pozitivne sadove. Ne? In potem, ko so molili ta prvi del Zdrave Marije, so v praksi začeli, ne, se pravi, 150 psalmov je bilo nadomeščenih 150 zdravimi Marijami. In postopoma so po besedi Jezus začeli dodajati še nek dodaten tekst, ki se je nanašal na sveto pismo, ne, na Božjo besedo. In potem so to nadgradili tako, da so dodali, da so to formulirali. Ne? In predvsem je k temu, k promociji rožnega venca, k tem ponavljajočim molitvam, veliko doprinesel sveti Dominik, ki je imel videnje v 12. stoletju in s tem utrdi nekak sam rožni venec, molitev rožnega venca, medtem ko neko temeljno obliko dobi po zmagi pri Lepantu, pravzaprav zelo čudežna zmaga, ko premagajo združene sile krščanske Evrope, turško ladjevje. Zelo zanimivo je, to je leta 1571 bilo, in zelo spodbudno, zelo zanimivo in morda danes bi bilo sporno tudi za marsikaterega katolika, da so vojskovodje in vsi pripisali to zmago brezmadežni device Marije, oziroma preprošnji brezmadežni device Marije, ki so jo pa dosegli tako, da so množično vojaki in vsi udeleženi v te boje, tudi duhovniki, redovniki, menihi, sam sveti papež Pij peti, so izredno goreče in neprestano molili sveti rožni venec in so pripisali to čudežno zmago zgolj in samo molitvi rožnega venca. 12. septembra je bilo to in po tej zmagi sveti papež Pij peti utrdi nekak obliko rožnega venca, kot je poznana še danes, oziroma je bila do 1917. leta, ko se zgodijo prikazovanja brezmadežne device Marije v Fatimi, kjer pastirčkom doda še en mali delček. Pomembno je pa to zaradi tega, ker je v teh videnjih sama naša Bogorodica dala izrecno navodilo, niti ne prošno, ampak prav zares navodilo, molite rožni venec, oziroma vsak dan molite rožni venec. Ne. Zelo, zelo resno je to nam dala vedeti in takrat se je oblikovala tudi fatinska molitev, ki se potem dodaja po vsaki desetki svetega rožnega venca, oziroma v znotraj dela, znotraj pletenja tega rožnega venca. Zdaj, to je bila čist kratka zgodovina rožnega venca. Dobro je vedeti, da v bistvu gre za eno izrazito katoliško obliko duhovnosti in molitve. V svetem rožnem vencu, predvsem z uvedbo tako imenih skrivnosti, ne, rožnega venca, se je utrdila ne samo ta duhovna molitvena komponenta
molitve rožnega venca, ampak tudi, kot sem rekel, že katehetska, ne, in pa to ponavljanje ima en tak pomirjajoč, ne, duhovno pomirjajoč, kot sem že zadnjič rekel, ne, mir lahko pride samo od Boga, in če mi nagovarjamo Božjo mater, Devico Marijo, da za nas prosi pri svojem sinu Jezusu Kristusu, potem bo zagotovo on uslišal svojo mamo, ker vsak dober sin posluša svojo mamo, in Jezus, kot seveda pač Bog, ampak tudi izredno zgleden in dober sin, posluša svojo mamo, Devico Marijo, ker smo videli tudi kar na nekih mestih v Svetem pismu, lahko vidimo. In ko mi to molimo, zagotovo en delček našega srca moli tudi za mir, ker dejansko, kot pravi sveti Avguštin, mi smo nemirni, dokler se naše srce ne umiri v Gospodu. In v Gospodu se umiri tudi tako, da nam Bog pošle ta mir. In recimo, da v teh stresnih časih, zelo nenavadnih časih, pa skozi celotno zgodovino, no, je en pomemben del svetega rožnega venca bil tudi ta pomirjajoči in ta blaženi, dejansko blaženi mir, ki ga nam posreduje na priprošnjo svoje matere, Device Marije, sam Bog. Zdaj, molitev rožnega venca. Jaz sem se nekje na začetku svojih 20 let, to je, bom rekel, dobrih 10 let nazaj, prvič začel pravzaprav spogledovati svetim rožnim vencem. Ne. Pri nas nismo nikdar molili svetega rožnega venca. Zdravo Marijo sem seveda znal, tudi delno zato, ker smo jo mogli znati pri veruku in za birmanski izpit in tako naprej, ampak svetega rožnega venca se je žal ni nikdar doma molilo. Vprašanje, kako bi bilo? Morda bi bil duhovnik, morda bi kakšen del svojega življenja drugače zvozil kot sem, ampak vseeno je pa v meni skupaj s to duhovno rastjo, ki sem jo opisal v posnetku Moja katoliška življenjska pot, je rasla tudi želja po tem, da bi več molil. In potem sem molil razne stvari, ki sem razne molitve, ki sem jih dobil na internetu. In ko sem prišel do misala, sem začel potem moliti tudi litanije, ki so v misalu, in pa bebec, nisem dobro pregledal misala, da bi videl, ne, ker danes seveda vem, da je notri tudi cel sveti rožni venec. In sicer, se pravi, to je misalček, sicer tukaj, evo, a se vidi sveti rožni venec, ne, izostrilo, bo, v glavnem, ne, in tukaj je pravzaprav čisto vse, kar rabimo za molitev svetega rožnega venca. Jaz sem se ga učil z veliko težavo in v bistvu sem videl, da največji problem pri tem, da bi jaz redno molil sveti rožni venec, kot ga molimo danes oziroma ga skušamo moliti kot družina in pa seveda tudi kot posameznik, si vzamem čas in tudi sam zmolim, evo tole moje orožje, zopet ga pokažem, kot sem ga že pokazal. Sem videl, da je ena velika ovira pri tem, da bi redno pa resno molil sveti rožni venec, je bila ta, da ga ne znam na pamet. Ne samo skrivnosti, da ne znam na pamet, jaz niti apostolske vero izpovedi nisem znal na pamet. Znal sem na pamet nicejsko, carigrajsko in ne znam še danes, apostolske pa nisem znal, danes jo znam. In sem se naučil pravzaprav šele pred parimi leti na pamet. Ne? Šele zdaj, ko z ženo skupaj ko sva začela in ko moliva redno sveti rožni venec, sem se na pamet naučil. In enako skrivnosti. Jaz jih nisem znal na pamet. In to mi je predstavljalo veliko težavo, ker sem recimo veliko krat ali z vožno z avtobusom, ali z vožno, ko sem imel relacije za razna študentska dela in tako naprej delati, ker sem pač bil izredno mobilen, sem želel takrat moliti. Pa mi nekako ni šlo. Pa sem imel v študentskih letih, oziroma v letih, ko sem malo bluzil veliko časa, pa sem šel, ne vem, v Tivoli, na Rožnik, okrogol, pa bi takrat ful tam v naravi nekje molil sveti rožni venec, pa ga nisem, ne, ali nisem imel telefona pri sebi, ali se mi ni dal brskat, kjera spletna stran zdaj, da pogledam, aha, ok, najprej to, potem je tist, čaki, a pol, ko zmolim to, kjera molitev zdaj že sledi in tako naprej. V glavnem, same te zgradbe rožnega venca nisem poznal, nisem razumel. In ne samo, da
tega nisem poznal in razumel, nisem znal na pamet molitev, apostolske veroizpovedi, nisem znal prošen na pamet. Še danes si pri kakšnem modelu, mečkem glede teh prvih treh prošen lovim, absolutno nisem znal skrivnosti na pamet, fatimske molitve sploh nisem znal na pamet. In to mi je predstavljeno ogromno oviro. Ne? Tako da največji preskok pri iz izredne, a ne, oziroma občasne molitve svetega rožnega venca, ko sem res imel čas, ko sem res imel pred sabo, ne vem, morda na ekranu, aha, to moli, tisto moli, ali pa sem si izpisal in tako naprej, do tega, da se daj z lahkoto in z veseljem in včasih sicer se malo brcna morit, pa tako, dej zmolno, dejmo zmolit, ajde, gremo, molimo, koliko je ura, že čez 8, ma nič, lej, zmolil bom rožnega venca, to je treba, tak dan je bil, lej, tudi nama bo koristil Petra, dejmo zmolit. A ne? Je bil v tem, ko sem se naučil, ampak dejansko preko molitve rožnega venca na pamet vse te dele, vse te elemente, ki jih omenjam. Zdaj, in želim morda tudi vam, bom skušal na zelo preprost način predstaviti, kako se lotiti svetega rožnega venca. Oziroma, bom povedal, kako se ga lotimo mi, kako ga moramo mi kot družina, kaj pomeni, da sva mi dva ženo pri oltarčku, da zraven po glavi skače en hiperaktiven 2 leti in pol, pa še malo čez star mulc, prav zdrav fantek, ki ima višek energije celo polnoči zvečer, pa 7-mesečna punčka se tam vala, včasih želi mečken se razvajati z dojenjem, včasih bi bila sama usitna, včasih bi zraven po Konstantinu plezala, včasih bi se sam pestvala, tako da en kup enih distrakcij, ampak kot pravi sveti pater Pi, edini slab rožni venec je tist, ki ga ne zmolimo. In to nam je v veliko spodbudo, seveda se trudimo, da molimo zbrano, da lepo molimo, da ne hitimo, da si ne želimo, da bi bilo čim prej že konc tega rožnega venca, da je vsaka zdrava Marija zares ena prošnja, priprošnja Mariji pri Bogu, da vsako molitev v mislih imamo to, da jo sliši Jezus, da sliši, kako nagovarjamo njegovo mamo in da to, da si pridobivamo neke zasluge pri njemu s tem. In da bomo zaradi tega pridobili določene sadove tega svetega rožnega venca, ki jih še bom omenil. In pa vsem imamo neko formo in se mi zdi, da ne zato, ker smo mi do tega prišli in gre zelo, zelo za osnovno obliko molitve svetega rožnega venca, ampak zaradi tega, ker funkcionira. Zelo dobro deluje, smo se zelo lepo navadili na njo in pravzaprav gre za izredno tradicionalno obliko svetega rožnega venca in sicer takole, začnemo pri tukaj, pri razpelu križec s križanim, brez tega pač ne gre, tukaj začnemo, tako držimo, seveda naredimo križ, ne, v imenu očeta in sina svetega duha, amen. Po navadi, če gre za res kakšno izredno zadevo, da se kaj izrednega dogaja v našem življenju, da imamo kakšno izredno priprošnjo, recimo zadnjič je od naših prijateljev sinček imel ene težave in tako naprej, pa smo res želeli, da, da hitro to mine in smo vedeli, da če bomo ga priporočali to brez Madežne Device Marije, da bo posedovala pri Bogu, da bo to hitro rešeno in smo pač recimo to izpostavili, pa če je kaj takega, če pa ni nič takega, če se nič takega velikega ne dogaja, pa prepustimo Bogu, da bi videl naša srca in potem deluje. Tako da na začetku, če se kaj izrednega dogaja, po križu povemo, zakaj bomo pletli, mi dejansko rečemo, da pletemo ta venec, ne, venec zdravih Marij in ga bomo spletli za Devico Marijo, in da bo videl Jezus, a ne, recimo tudi, da otrokom je malo lažje rečemo, a ne, bomo spletli ta venček, bomo dali Mariji na glavo kot krono in Jezus bo vesel, ker smo nekaj tako lepega naredili za njegovo mamo
in bo slišal ali naše prošnje, ali pa bo pač pomiril naša srca in uslišal tiste tihe stvari, ki jih nosimo v sebi. Torej, križ, če je na začetku posvetitev tega rožnega venca, ki ga ta dan molimo, potem pa sledi apostolska veroizpoved. Takratka, se pravi, kot sem rekel, nicejsko, carigrajsko znam, sem jo znal že, ne vem, 15 let recimo, a pa še več, ker sem se jo pri sveti maši naučil, ko smo hodili svoj čas. Apostolske nisem znal, danes jo znam. Sveta apostolska je tista takratka, naučite se jo, predvsem se jo probite naučiti tako, da molite sveti rožni venec. Po apostolski veroizpovedi sledijo tri prošnje. Te tri prošnje, kot sem rekel, dejte si priskrbeti tale misalček. Noter imate lepo napisan, se pravi, tri prošnje sledijo. Ne vem, zdaj ne izostri dobro. Takole, evo. Tri prošnje sledijo in sicer, katere tri so pri veselem delu, katere tri so pri žalostnem in katere tri so pri častitljivem delu. Ne? Recimo danes, nekako ob nedeljah, molimo častitljivi del, pa je potem, ne, tega sem si najbolj zapomnil, ker je, ki nam vodi naše misli, besede in dejanja. Ne? Spravo, tri prošnje so, tri zdrave Marije, vsakič po Jezusu, spravo, zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljena sa tvojega telesa. Jezus, ki nam vodi naše misli in potem, ne, ali žena, ali pa če sem sam, ali pa kakorkoli. Zdaj že Konstantin se počasi vključuje in to trikrat zmolimo. Potem, ko so te tri prošnje, sledi tukaj, ne, se pravi, smo začeli križec, veroizpoved, a potem je oče naš, tri prošnje, potem je zopet oče naš in gremo potem na prvo desetko. Ne? Se pravi, rožni venc ima pet desetk in če zmolimo vse tri dele rožnega venca, torej veselega, žalostnega in častitljivega, to je najbolj tradicionalna oblika svetega rožnega venca, poznamo še druge dele, oziroma ki so bili kasneje dodane, pa druge oblike svetega rožnega venca, ampak najbolj tradicionalna ima veseli, žalostni in častitljivi del in če zmolimo vse tri dele, smo zmolili 150 oziroma še nekaj več zdravih Mari, en rožni venec jih ima pa 56 in vsaka desetka, se pravi 10 zdravih Mari, čak, kako bi dobro, takole, evo, ne, od bunkice do bunkice 10 zdravih Mari, ne, oziroma takole, recimo druga desetka, od oče naša do oče naša, vmes je 10 zdravih Mari. Pri vsaki zdravi Mariji, glede na to, kateri del svetega rožnega venca molimo, zmolimo eno skrivnost. Naprimer, danes je bil častitljivi del, prva od skrivnosti, ki smo jo molili, je, ki je od mrtvih ustal. Spravo, molimo, zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je od mrtvih ustal. Sveta Marija, milosti polna, Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam v naši smrtni uri, amen. In tako še devetkrat. Ne? In to je desetka. Zaključimo, kako zaključimo desetko, eno desetko, spletemo v venec, pri nas tako, se pravi, ko se zmoli zadnja zdrava Marija, prosi za nas grešnike, zdaj nam v naši smrtni uri, amen. Mi potem zmolimo še, prosi za nas, sveta Božja porodnica, da postanemo vredni obljub Kristusovih. Potem je pa slava očetu in sinu in svetemu duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in selej in vekomaj. Amen. Za slavo se moli tako imenovana fatimska molitev. To je tisto, kar smo že prej rekli, kar je bilo leta 1917 po prikazovanjih Božje Matere Device Marije povedano pastirčkem in je zelo preprosta zadeva, je pa zelo pomembna.
in sicer Fatimska molitev. O Jezus, odpusti nam naše grehe, obvaruj nas peklenskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebno še tiste, ki so najbolj potrebne tvojega usmiljenja. Amen. Ne? Se pravi, imamo prosi za nas, po zadnji zdravi Mariji. Zmolili smo desetko, zadnja zdrava Marija, prosi za nas, slava, Fatimska molitev in potem je oče naš. Oče naš vsi znamo, upam da, tako da ga ne bom celo izgovarjal zdaj. In zdaj smo spletli eno desetko, vmes ta veliko bunkico smo dali te štiri molitve in potem gremo na naslednjo desetko. In tako naprej, pet desetk, pet skrivnosti v enem delu rožnega venca. Naredimo cel krok, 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 krok in pridemo zopet na začetek. Tukaj potem končamo zopet zadnjo desetko z prosi za nas, slava, Fatimska molitev, torej o Jezus, odpusti nam naše grehe, obvaraj nas peklenskega ognja, oče naš in potem gremo ne, na koncu, da prijemo zopet do križa, imamo spet tri zdrave Marije. Mi pri teh zdravih Marijah molimo nekako kar ustaljene prošnje in sicer tako nekako v narekovajih po pomembnosti. Pri prvi jagodi, ne, tem bunkicam na moleku, na rožnem vencu se reče nekako jagode in pri prvi jagodi molimo, mi rečemo tako, za naše znance, prijatelje in sorodnike. In potem, zdrava Marija, milost polna, Gospode, s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljena je sad tvojega telesa, Jezus, sveta Marija in tako naprej. Pri drugi molimo, rečemo tako, za vse naše duhovnike in za duhovnike po vsem svetu. Tako, se pravi, molimo za znance, prijatelje in sorodnike, potem molimo za vse duhovnike in na koncu tretjo zdravo Marijo, prosimo še za nas, rečemo, za našo družinico, za, ali rečemo, za oči, ali pa za mamico, ali pa za naju z mamico, ali pa če mami naprej moli, reče, za naju z očijem, ali pa za naju z Alenom, ali pa za naju spet, kakorkoli, za Konstantina in za Vido. In zmolimo zdravo Marijo, mislim, da. Potem pa, ne vem, kako nekateri zaključujejo sveti rožni venec, nekateri grejo direkt na zaključek, mi še dodamo na zadnjo jagodo, vidite. Čakaj. Evo, takole spravo, po teh treh prošnjah, vidite, tukaj vmes se skriva še ena jagoda med razpelom, med križcem in med zadnjimi tremi prošnjami je še ena jagoda. In to jagodo mi izkoristimo za nam zelo ljube in verjamem tudi, da zelo, zelo močne molitve in sicer pod tvoje varstvo, pod to, kar molim na začetku vdaj v letošnji sezoni. Potem, po tvoje varstvo se konča z prosi za nas, sveta Božja porodnica, da postanemo vredni in potem zmolimo še spomni se. Spomni se o presveta devica Marija. Ne? To je to. Se pravi, prosi za nas, oziroma po tvoje varstvo, prosi za nas, spomni se. To je to, potem pa slava, torej na tej zadnji bunki zmolimo, te molitve, ki sem jih omenil, potem smo pa na križu in zdaj zopet pri križcu se konča lepo slavo, se lepo priklonimo, po slavi je Gospod, daj sem vernim dušam večni mir in pokoj in večna luč na sveti, naj počivajo v miru, amen. In preden mi naredimo še križec, naštejemo vse kot ene take kratke hišne ali pa družinske litanice. In imamo Marija, pomoč kristjanov, prosi za nas. Če imamo tisti dan, recimo, da molimo rožni venec za koga, za zdravje njegove in tako naprej, damo še Marija, zdravje bolnikov, prosi za nas. Potem sveti Jožef, prosi za nas. Sveti nadangel Mihael, prosi za nas. Blaženi Karel, prosi za nas. Če smo v takem obdobju, da je to potrebno, tudi sveti Gerard prosi za nas, potem se pa priporočimo še svojim zavetnikom. Sveti Blaž, sveti Peter, sveti Konstantin, sveti Andrej, sveti Vid,
sveta Lucija, vsi svetniki in svetnice Božje. Pri vsakem rečemo prosi za nas, potem pa imen očeta in sina in svetega duha. Amen. 25 minut s tem, da mulci skačejo po glav, nekako zgleda en takle zelo lep, zelo bogat in čisto zares srcem darovan in spleten sveti rožni venec v hiši Komanovih, ne, v Komanovi družini. Zdaj, to je bila sama zgradba svetega rožnega venca. Zdaj pa, zakaj molj cveti rožni venec? Pa kako molj cveti rožni venec? Pa kdaj molj cveti rožni venec? Jaz mislim, nikdar ne obstaja napačnega časa. Lahko je to. Zdaj, jaz sem velikrat molil cveti rožni venec, ko sem čakal, ko je žena hodila pri obeh nosečnostih, oziroma pri večjih nosečnostih na ginekološke preglede in ta čas, ko sem jaz bil zunaj, sem molil sveti rožni venec. Zdaj, a sem zmolil en cel del, ne vem, včasih ja, včasih ne, včasih je hitrej minil, včasih je trajal mečken dle, pa sem zmolil en del, pa pol v luft gledal ali pa v telefon. Ampak recimo en primer, tudi v javnosti se da, če imamo le orožje ves čas pri sebi. Ne? Lahko sicer na prste, sem kdaj tudi že, ne? Recimo imam potem tako roke, pa potem tako delam. Ena, druga, petka, ne, azva. Prva petka, druga petka, si tako pol tapkam, tretja petka, četrta, pa en, dva, tri, deset, ne. Tako da obstajajo možnosti, kako mrsikje, v mrsikakšnem okolju, ne se preveč ozirati na to, če se vam zdi, če začutite vse, da gre za tako okoliščino, ko je potrebno moliti sveti rožni venec, molite rožni venec. Če ga molite doma, jaz svetujem, zdaj bom pokazal par fotk, evo, recimo, ali najprej bi recimo želel tole pokazati. Ej, slučajno, pri vseh naš mulc moli, oziroma je v tej pozi, takole je bil še čisto mečken, je že vedel, ne. To je recimo naš hišni oltarček. Včasih ga malo preselimo, zaradi take pa drugačne stvari, ampak načeloma eno staro skrinjo, ki sem jo našel tukaj v hiši, sem jo lepo predelil, obnovil, prelakiral in tako naprej. Gor imamo lepo razpelo, svetega Vianeja imamo tam, vedno svečka, kadar molimo rožni venec, vedno prižgemo svečko. Potem je postala zdaj praksa, ne, da če je najstarejši, pa Konstantin, če je priden, sme po koncu svetega rožnega venca pihniti to svečko in to se mu zdi zelo dobro. Predvsem pa hočem reči, imejte nekje v hiši en oltarček, imejte prostor, kjer boste, kamor boste hodili, evo še ena slika, kamor boste hodili molit sveti rožni venec, ali pa molit krkol. Predvsem zaradi vas, odraslih, zaradi vaju z ženo, z možem, ko krkol, zaradi tebe direktno, da imaš še en prostor. Zdaj, ponekod seveda, prva praksa tudi pri nama je bila pri postelji, ne, vsak sva na svoji strani postelje bila, pa sva tam potem zvečer molila, karkoli je že bilo pač za zmolit, ali samo večerno molitev, ali tudi kakšen del rožnega venca in tako naprej. Ampak slej kaj prej sem ugotovil, da je zelo, zelo pomembno, da je v hiši nek prostor, ki je namenjen samo molitvi. In seveda, pač to naj bo oltarček, ne. Nismo še nikdar za mizo molili svetega rožnega venca. Molimo ga redno, pogosto v avtu, ker pač ali kadar gremo v nedeljo v celovec k sveti maši, ali pa kadar se peljemo, ker pri nas kamorkoli pač gremo, imamo takoj pol ure v eno smer. In ta čas, če se le da, skušamo izkoristiti za sveti rožni venec. Ampak hočem reči, doma v hiši naj bo prostor namenjen molitvi. Postavite si nekje oltarček, lahko je to bohkov kot, če vam bo pač udobno tako moliti, da boste, ne vem, zbrani okrog, ampak ne bo to tako, da se lahko zberete okrog. Zdaj tukaj na tej sekciji vidite, a ne, da sediva, to je bilo eno tako zdaj, med korono obdobje, bilo pred veliko dela okrog hiše in tako naprej. Sem bil malo bolj utrujen, evo, priznam. Sicer se trudimo moliti kleče, je to nekako najbolj, ker molitev mora biti tudi malenkost pokorniška, ne? Ker če želimo, da
da je molitev zares neko odzvanjanje tega, kar se v srcu dogaja. Mora biti malenkost pokorniška. In vsi veliki svetniki so molili kleče, vsi menihi molijo kleče. To je starodavna praksa in predvsem gre za izraz neke ponižnosti in pomembno je, da se ponižujemo, da padamo na kolena. Tudi sveto pismo samo pravi, Božja beseda, da bo vsako koleno se upognilo pred njim. In če drugega ne, smo že mečken dolžni, no, da kadar nastavljamo Boga, da pokleknemo, da prejemamo tudi blagoslove kleče, torej ne, recimo, dobro, tukaj se mečken že navezujem na drugi del četrte epizode, ki me še čaka, na moderno liturgijo, ko je zadnji blagoslov pri moderni liturgiji vsi stojijo. Blagoslove skušajte prejemati kleče. Torej, o tem bomo še govorili, ampak čez kar nekaj epizod, ampak zdaj že tako malo namignem, ne. Že pri novi liturgiji, pri moderni liturgiji, ko prejemate blagoslove, skušajte jih poklekniti. Ali na eno koleno, ali na obe koleni in lepo z neko molitveno držo sprejmite ta blagoslov, ker prihaja od samega Boga. In če nekaj prihaja od Boga, smo skoraj čist zares, no, dolžni, da pademo na kolena, da pokleknemo. In tudi molitev, ne, če je tista iskrena molitev, potem se moramo zavedati, da se pogovarjamo z Bogom, da skušamo tako globoko past v to meditacijo, kar molitev je, lahko, če je dobro zastavljena, da smo izredno, izredno, izredno blizu Bogu. In kadar smo izredno blizu Bogu, ja, presneto je dobro, da smo na kolenih, ne. Tako da, če se le da, torej, imejte oltarček, postavite si ga, če ga še nimate, se ni treba veliko, lahko je ena gajbica, pa vržete en prt čez, evo, mi do prta še nismo pršeli, ste lahko videli, je vse bolj tako, ampak recimo se pa zgodi tudi, da smo mogli seliti, in smo potem oltarček recimo takole na eno okensko polico predstavili, čudovit kip brez madežne device Marije, absolutno je treba imeti razpelo, ker le nagovarjamo Boga in pa svečka, ne, spravo, en tak zelo preprost, dobro, tukaj le smo imeli še mečkem blagoslovljene vode, pa vedno je misalček zraven, zaradi tega, da kakšne molitve, ki jih moramo poiskati, najdemo, da, ampak lahko je zelo, zelo skromno, preprosto, lahko bi namesto te okenske police bilo karkoli, kot sem rekel, gajbica, neka škatla, nekaj stabilnega in tudi, to sem hotel reči, ne, tudi otroc se bojo navadili in bojo imeli en zelo lep zgled, aha, tamle se moli, tamle oči pa mami se pogovarjata z Bogom, ko hodi mimo, ve, kako se obnašati tam, a ne, tudi začne razumevati, kaj je z razpelom, kdo je Marija in tako naprej, ne. Tako da, to predstavlja eno tako trdnost, bom, takole bom pustil, ker prežgano mečkam za spodbudo. Torej, postavite oltarček, če se da, dejte molit na kolenih, zdaj še ga našega oltarčka vam naj ne bom pokazal, ne, ampak recimo, če se peljete v avto, pač ne morete biti na kolenih, ok? Ampak če ste pa doma, pa probite ne biti v naslanjaču, ampak dejte se v eno lepo molitveno držo, tudi otroci bojo radi posnemali, ker se vidi z te fotografije. Morda bojo imeli obdobja, ko se jim bo zdelo to absolutno brez veze in bojo okoli vse živo počeli. Ampak verjamte, da bo to ostalo v njih, ne. Prav, oltarček, molite kleče, molite kjerkoli, imejte pri sebi molek, prav rožni venec, pejte lepo po jagodah. Eno strukturo sem skušal dati, upam, da sem v redu prikazal, da bo kaj od tega ostalo. Zdaj, za na koncu nam pa ostane še, zakaj sploh mol sveti rožni venec? Zdaj, en velik poznavalec, bom rekel, in promotor, ne, svetega rožnega venca je sveti Ludvik Monfortski, ki je napisal pravzaprav cel traktat o pravi pobožnosti, oziroma nauk o pravi pobožnosti, oziroma nauk o pravi pobožnosti do device Marije. In iz tega zapisa sem uspel zbrati nekaj par citatov, pa jih bom prebral.
Naprimer, Marijini častilci naj z veliko ponižnostjo molijo zdravo Marijo ali angelski pozdrav, katerega vrednost, odličnost in potrebnost celo med razsvetljenimi kristjani le redki poznavajo. Ne? Torej, molite sveti rožni venec, dejte se ozanimati, kaj je sveti rožni venec, izredno močna molitev je, kot sem rekel, ne, to morda niti ni prispodoba, ampak dejansko ne, mi s to molitvijo pletemo venec, ki ga prinesemo pred Božjo mater in njen sin Bog, Jezus Kristus, vidi, kako imamo radi tudi njegovo mamo, ki ima neke zasluge, ki ima neke časti v nebesih in to poplača. In njegovo srce se uzre na nas. Kaj še pravi sveti Monfortski? Pravi, goreč ogen služabnikov gospodovih bodo, ki vžgo povsod ogen Božje ljubezni. Ostre puščice bodo v rokah mogočne Marije, da bo uničevala z njimi sovražnike. Eden od svetnikov velikih promotorjev svetega rožnega venca pravi, zdaj točno ne vidim, ne najdem kje, ampak pravi, da ko se moli sveti rožni venec, se trese peku. Ne? Ali pa, kadar molimo sveti rožni venec, sam Satan beži od nas. Gre, se pravi, tudi za duhovno, metafizično, pravzaprav, izredno močno molitev, katere se moramo čim pogosteje poslužiti. Recimo, en tak velik blagoslov, ki sem ga jaz letos imel, je, da sem imel ene zelo, zelo v redu goste iz Amerike, tukaj za novo leto. In prva stvar, ko smo jo po polnoči naredili, mislim, da smo malenko smo nazdravili, potem pa žena in otroci so žal, ali pa kakorkoli že pač takrat spali, mi smo šli pa lepo tukaj v tale studio, smo si postavili ortaček in smo zmolili en del rožnega venca. Krasen začetek leta, sploh glede na to, kako se je potem to leto razvijalo, kako se še razvija in upam, da se bo končalo milosti, ki jih daje sveti rožni venec, primerno. Torej, obdelali smo nekako, kako moliti rožni venec, kdaj moliti rožni venec. Vprašanje je pa, zakaj sploh moliti rožni venec? Rožni venec nam korist lahko na večjih ravneh. In kot recimo en tak klišejski rek pravi, ne, nikoli spati, ne, predvsem za, recimo za zakonce. Zakaj je rožni venec? Zaradi tega, ker vaju zbližuje. Dejansko rek family who prays together, stays together, drži. Spravo, družina, ki skupaj moli, ostane skupaj. Ne. In vsakič, ne, ne bo še tak ali pa drugačen dan, če zmoremo zvečer padeti dol na kolena pred oltarčkom in splesti en rožni venec za Boga, za njegovo mamo, devico Marijo, nas bo to, ne glede na to, kaj se nam je tist dan dogajalo, kaj smo si tist dan rekli, kaj smo mislili, kaj nas je žrl in tako naprej, bo v nas prišel čisto zares ta Božji mir in bo vse skupaj mečken zgladil, da bomo lahko šli in spat pomirjeni in da se bomo zbudili pomirjeni. To je ena od, recimo, če še niste poročeni, med samo molitvijo svetega rožnega venca, zdaj, morda bo kdo to izpodbil ali pa kakorkoli, ampak ker gre za ponavljajočo molitev, se vmes porajajo določene misli, stvari prečiščujemo, tudi če je molitev še toliko usmerjena, ne se kaj utrne, ker bi mogel tisti dan res, ker bi lahko boljšega naredil, ker sem komu storil, a ne. Lahko tudi, ne glede na to, kako zastavimo molitev rožnega venca tisti dan, pa ohranimo eno tiho srčno molitev, ki je samo med mano in med Bogom, ne, če molimo s družino ali pa če molim sam, pa nekaj izrečem na glas, ampak lahko nekaj malega zadržim samo za naju z Bogom, ne, recimo molim za ponižnost, ne, meni verjetno se strinjate tisti, ki gledate, mi ne bi načkodval mečken več ponižnosti, a ne, in molim recimo za to, da znam
v določenih situacijah stopiti korak nazaj, biti bolj preudaren in tako naprej. Torej, tudi če molimo sveti rožni venec sami, ga vedno lahko molimo s prošnjami za izboljševanje, da postajamo boljši kot kristjani, bolj Bogu zvesti, bolj prijateljski do Boga, bolj ljubeči, ne, spravo, da več ljubezni smo zmožni dati Bogu, kar pomeni, da nam bo več ljubezni tudi vrnil nazaj, kar pomeni, da več ljubezni, kot bomo prejeli od Boga, več ljubezni bomo lahko delili naokrog. In to je potem tako začaran krog, ker več ljubezni, kot bomo delili naokrog, več ljubezni nam bo Bog zopet dal, več ljubezni bomo zmogli Bogu dati in tako naprej. Torej, sveti rožni venec, ne samo, da je pač eno spletanje venca za brezmadežno devico Marijo, kot smo rekli, ne, priprošnje naše, ki pridejo do Boga, ljubezen, ki jo dobimo preko molitve rožnega venca, in pa seveda mir. Ne. Predstavljate si moliti rožni venec z nekom, s katerim ste bili 2 tedna nazaj v groznem sporu. Ne. Kako bi bil svet lepši, če bi lahko jaz šel do nekoga, s katerim sem imel neko, s katerim sem se zaradi neke banalne stvari recimo zapel, pa bi rekel, piška, daj, prid, a ne. Daj vas molila en rožen venc. En del rožnega venca. In tistih 20 minut skupaj molita in ne ostane drugega, kot da po božji milosti, ko je bil ta venec spleten, se na koncu objameta, pa se reče, ba, daj, sva bila naumna, a ne. To je vse po božji milosti, a ne. A pa tudi, če ne morem se s tem človekom dobiti, lahko sam pri sebi dosežem to pomirjenje, to zgladitev tega spora, to odpuščanje, tudi, a ne, če recimo, ali jaz nisem bil dovolj ponižen v tem sporu, ali sem bil pa prizadet v tem sporu, pa zdaj gojim neko zamero ali pa kakorkoli, pa rečem, ma dej, ta rožni venc bom pa podaril za to, da se vsaj z moje strani ta spor zgodi. In ko bom naslednjič to osebo srečal, ne bom nastopil kot, lej, kva sva mi dva imela, ampak bom nastopil kot, ok, sem daroval ta spor Bogu v tem svetem rožnem vencu. Treba iti naprej, a ne. Torej, sveti rožni venec, če se le da, molite ga vsak dan, molite ga večkrat na dan, molite ga cel dan, a ne. Obstaja tudi varianta, da živite tako, da je vaš cel dan ena sama molitev, je pa še vedno imeti dobro eno formo, na katero se da operati, in sveti rožni venec, zagotovo to je zelo močno orodje, zelo duhovno močno orodje, s katerim pa lahko premagujemo tudi čisto fiziološke stvari, recimo na podlagi, se pravi, ne na podlagi, na področju naše grešnosti lahko izredno izboljšamo določene stvari samo z molitvijo rožnega venca. Ne. Če globoko, iskreno, za neko naše poboljšanje molimo sveti rožni venec, lahko samo s tem dosežemo, da bomo ta greh tudi izkoreninili. To vam povem iz prakse in vam res polagam na srce, sploh ni treba nič filozofirati okrog tega rožnega venca, a to je zdaj, a pa a to v redu, a to drži, a bo res tako. Lejte, 1500 let pa še več so sveti možje, svete žene pred nami molili rožni venec, molili zdravo Marijo, jo oblikovali v to, kar danes je. Sama devica Marija se je prikazala ljudem in jih spodbudila k temu, da molimo rožni venec, da ne povejo okrog vsem ostalim, da je treba moliti rožni venec. Jaz še nisem tega doživel, ampak absolutno moramo tej tradiciji tudi verjeti in vse, kar, ne, če pogledamo, koliko časa morda nekateri presedimo pred računalnikom, nekateri na telefonu, drugi na kavču pred televizijo, tretji se vržejo nekatere hobije, športe in za vse to si vzamemo čas,
Ne moramo pa si vzeti dobrih 20 minut na dan, 20 minut na dan, magar v avtu, zato da spletemo en lep duhovni venec za Božjo Mater Devico Marijo. In kot sem rekel, zagotov je težko, dokler še ne znamo. Dokler ne znamo na pamet veroizpovedi, dokler ne znamo na pamet skrivnosti in tako naprej. Ampak samo z redno molitvijo rožnega venca se boste to naučili. In ko se boste naučili, boste s takim veseljem, res boste hvaležni za to, da ste se naučili, ker boste, kjerkoli boste, kadarkoli, lahko iz žepa potegnili rožni venec, ali cel, ali tisti mali, ko je samo desetka, ali kakorkoli, in boste en cel del, ali pa boste lahko preprosto začeli moliti rožen venc. In če boste vedeli, kje ste ostali, boste naslednjič samo nadaljevali. In boste tako vsak dan, v vsakem delu vašega življenja, ves čas lahko molili sveti rožni venec. In boste videli, kako se vam bo življenje izboljšalo. In ne gre zdaj toliko za to, da boste ful lepše živeli, ne, kakor da prodajamo kle neke čudežne tabletke ali kapljice ali sirup ali karkoli. Gre za to, da boste vedno bolj in bolj in bolj duhovno rastli in bili pripravljeni na duhovne izzive, bili pripravljeni tudi na telesne izzive in bili pripravljeni tudi na lepo na liturgijo, ne, ker v svojem času je bila praksa, da so ljudje pri tradicionalni liturgiji med samo sveto mašo molili sveti rožni venec. Ne. Če je šlo za neko tiho sveto mašo, ali pa kakorkoli so molili sveti rožni venec. En del, dva dela, odvisno koliko je bila dolga maša, neke pontifikalne svete maše so lahko do 3-4 ure dolge. Ne. To imaš čas vse tri dele trikrat zmoliti. Ne. Tako da zares vam polagam na srce, začnite moliti, če še ne molite rožnega venca, začnite moliti. Povabite kdaj k molitvi rožnega venca, govorim iz lastne izkušnje in morda če oseba, ki se bo prepoznala, gleda moje posnetke, ne, ve, zakaj gre. Povabite samo zraven kdaj kakšnega lajka, kakšnega prijatelja, ne. Če ste še tako samski, ne, fant, punca, povabite kakšno prijateljico, prijatelja, ej, ti, ne. Ali morda, če ste v procesu dvorjenja, če se šele dobro spoznavata in tako naprej, dejta morda na mest, da prespita en pred drugim, no, to smo že razčistili, da to res ne gre. Zaključita tist dan vajnega druženja z enim rožnim vencem in se pol poslovta in peta vsak zase in bosta tako dva meseca molila in bo te rekla, da mi dva se mora poročiti, ali pa, oj, men greš že med samo molitvijo rožnega venca toliko na živce, mi dva nisva za skrb, ne, se hecam, ampak, a ne? Ne, poskuste tudi rožen venc uporabiti za evangelizacijo, za oznanjevanje. Ljudje, tudi kristjani danes, po moje, ne poznajo, ne, jaz sem nekak bil vzgojen kot kristjan, sem rasogor kristjan, pa sem se pri 20-ih, 22-ih učil rožni venec in pri 30-ih sem se ga naučil in danes ga znam. Ne? Tako da, dajte širiti to prelepo pobožnost molitve svetega rožnega venca na okrog. Morda tudi tako, da delite ta video, če vam je bil všeč. Želim vam čim več, čim lepše, čim bolj divje tudi premoljenih svetih rožnih vencev z bolečimi koleni, nekje v gorah, ne, na skali. Recimo ena taka stvar, jaz sem dolg časa, ko sem hodil v hribe, sem sabo vzel, sva še s pokojnim prijateljem, nekako me je navadil, eno pivo, ne, in ko se je prišel na cilj, tist se vsedil dol in odprl tisto pivo, in, oh, yes. In ni boljšega bilo, kot tist per tam gor, ne. In sem pred enim letom, sicer zelo žalosten dan, ampak ne bom zdaj nič omenil, rekel, ne, zdaj pa jaz absolutno ne bom tega več, imam sabo sveti rožen venc, ko sem ga imel tako, tako, pa bom zdaj namest tistega pera, ki ga pijem 15-20 minut, zmolil en del rožnega venca. Ne. In sem dejansko s to prakso začel, probite tudi vi, ne. Uspejte na kakšno goro, usvojite kakšen lep vrh, tlele na Jezerskem, jih imamo polno, pridite sem, recimo, moj zadnji je bil Virnikov Grintovc,
In ko prijete na vrh, ali ste sami gor, ali pa je gor 100 ljudi, vzemite iz žepa sveti rožni venec, pejte na kolena, zazrite se v Božje stvarstvo, prekrižite se in začnite tam na tistih skalah, lahko si date pod kolena kakšno jakenco ali pa karkoli. Naj vam ne bo preveč udoben, molit rožen venc in ga v tej v okolju prečudovitega Božjega stvarstva darujte za karkoli že pač želite. Ne. Glavno, možnosti je nešteto, molite rožen venc, ne bo vam žal. Samo izredno se bo izboljšalo vaše življenje in vaša duhovna rast bo šla takole. Upam, da sem vam lepo predstavil tole molitev. Dejte v komentarje, če sem kaj pozabil, če sem kaj izpustil, če sem kaj pretiraval. Dejte v komentarje, če si želite še kakšno drugo temo, o kateri bi govoril. Sicer pa sledi v kratkem tudi drugi del četrte epizode o liturgiji, o neprimerni liturgiji in pa potem še veda še peti del o kraljevanju, o družbenem kraljevanju Kristusa. Potem pa smo s to prvo petko zaključili in sledi pet epizod, kjer bo Alen delil tako imamo zdravilo, ne, kot se reče, ali pa napotke, kako se pri vsaki od petih tem lahko izognemo tem stvarem, kjer naša mati cerkev, oziroma predvsem vodstvo cerkve popušča, pa kaj lahko mi naredimo, da bo boljš. V glavnem, sveti rožni venec, upam, da ste uživali v poslušanju, želim vam vse lepo, Božjega blagoslova, veliko molite, pa srečno in z Bogom.